Pozdravljeni. Mirno lahko rečemo, da smo v Ormožu bolj ali manj pod vtisom štiridnevnega martinovanja. A so se v minulih dneh dogajale tudi za Ormož in bližnjo okolico pomembne, lahko bi rekli strateške zadeve. Namreč, Alenka Bratušek, ministrica za infrastrukturo, si je minuli petek v spremstvu članov uprave Darsa, Davida Skornška in Alenke Muhič, ogledala gradbišče na trasi nove ceste Ormož-Gorišnica-Markovci. Zadovoljstvom ugotavlja, da dela potekajo po načrtih. Kot je znano, so po več kot 20 letih čakanja in po vseh peripetijah v zvezi z novo cesto Ormož-Gorišnica-Markovci septembra na trasi nesrečne ceste le zabrneli stroji. Cesta bo pomembno prispevala k razvoju prometnega sistema Podravske regije in k povečanju prometne varnosti. Gotovo pa bo pika na i boljšim pogojem za razvoj gospodarstva in turizma v občini Ormož in ostalih spodnje podravskih občin. In danes ste se konec koncev, ali pa se boste lahko tudi sami prepričali, da se stvari od avgusta, ko je bil izvajalec uveden v delo, odvijajo. Mislim, da je bilo gradbeno dovoljenje tisto drugo pridobljeno in pravnomočno konec decembra lanskega leta. To je zdaj Darsov projekt, Dars je investitor. Nas na ministrstvu, bom rekla, čaka pa še en trtorek ali pa težka naloga. To je umestiti v prostor tist manjkajoči del, to je od Ptuja do Markovcev. Naš cilj je, da v naslednjem letu, ker pač imamo kar nekaj ovir na tej poti, da v naslednjem letu pridemo do določitve trase, kar je osnova, da lahko začnemo z državnim prostorskim načrtom. Sami ste omenili najtrši oreh. Kako daleč so pravzaprav pogovori? O pogovorih poročamo novinarji tukaj, ja, in tudi 10 let in o ptujski obvoznici, ki jo bo tudi potrebno urediti. Se lahko strinjam z vami, že v mojem prvem mandatu sem se ukvarjala s tem istim izzivom, ampak ja, pač smo lepa država, želimo si, da takšna tudi ostanemo, se pravi, se je treba tudi pri infrastrukturnih projektih ukvarjati z celo paleto od okoljskih, naravovarstvenih, konec koncev tudi z ljudmi se je treba pogovoriti o trasi, ki jo umeščamo in to terja nek čas, ampak kot sem rekla, mi oziroma moji sodelavci bodo naredili vse, da v naslednjem letu, naš cilj je do konca leta, pridemo do trase. Potem pa seveda še državni prostorski načrt, ki tudi terja še nekaj časa, tako da jaz ne bi napovedovala rokov, ampak res delamo in bomo tudi naprej delali s polno paro, ker se zavedamo, da gre za pomemben projekt. Gradnja 16 kilometrov dolge glavne ceste od Markovcev do Ormoža je razdeljena na dva odseka. Odsek Markovci-Gorišnica, ki meri 5,7 kilometra. Odsek Gorišnica-Ormož pa 10,3 kilometre. Gradila se bosta istočasno in istočasno bosta tudi odprta za promet, da bi s tem omogočili prevoznost in hitrejšo navezavo na obstoječe cestno omrežje. Na novo zgrajeni glavni cesti bodo 3 izvennivojski priključki, 6 nadvozov, 2 mostova in viadukt Sejanca. Trenutno je poudarek na delu trase Gorišnica-Ormož, ki vključuje tudi gradnjo mostu čez kanal Formin, najzahtevnejšega objekta na trasi. Dars je gradnjo ceste zaupal konzorciju gradbincev s Pomgradom na čelu. Pomursko podjetje bo skupaj z družbama Voc Celje in cestnim podjetjem Ptuj cesto gradilo za skoraj 70 milijonov evrov.
Z novelacijo investicijskega načrta je bila vrednost investicije sicer ocenjena na skoraj 85 milijonov evrov. Denarja pa bo tudi še za odsek Markovci Ptuj. Jaz pa lahko rečem in sem vesela, da sta proračuna za leto 2025, ki se bosta zdaj sprejemala v državnem zboru, zgodovinsko visoka, kar se tiče sredstev za infrastrukturo. Mislim, da ravno dva dni nazaj smo imeli skupaj z gospodarsko zbornico in vsemi večjimi gradbenimi podjetji sestanek in ugotovitev tudi njihova je bila, da smo s tem lahko zadovoljni. Tako da se meni zdi v tem trenutku bolj kot denar, nas pri teh infrastrukturnih projektih, pa ne bom rekla ovirajo, ampak mogoče omejujejo ta umeščanja v prostor. Kar se tiče umeščanja ceste v prostor, član uprave Darsa dodaja. Cel zamik je bil tudi mal posledica sodelovanja intenzivnega z okoljevarstveniki, tako da smo tudi mogli kar veliko izzivov na tej temi oddelati, tako da je recimo rezultat današnjega začetka del tudi usklajeno delovanje. Te izzive pričakujemo tudi na tej prvi fazi, tako da tudi z tega vidika sem vesel vse vrstnega sodelovanja. Se veselimo izzivov za naprej, no, ker dejansko ti izzivi so in pa upamo, da bomo tudi mi čim prej povezali to cesto z avtocesto, ker tudi za nas to sicer ni polna avtocesta, kot taka, je necestninska cesta, vsaj kar se tiče za osebna vozila, bo pa cestninska za tovorna vozila. Gradnja nove ceste Ormož-Gorišnica-Markovci bo potekala 30 mesecev in bo predvidoma zaključena v prvih mesecih leta 2027. Če bo dokumentacija pripravljena, bo sledila gradnja ceste še do Ptuja. Tako da zdaj nekako ta trasa, za katero se izdelujejo strokovne podlage, je usklajena z vsemi nosilci urejanja prostora in tudi z lokalno skupnostjo. Kar je velik korak, če lahko dodam, ker tle res ne mesece, ampak leta se je iskala rešitev. Natura 2000? Tudi, ena od. Trenutno dela potekajo na treh točkah vzdolž trase nove ceste. Na terenu je okrog 50 delavcev. Najobsežnejše gradbišče je trenutno na začetku oziroma na vstopnem terenu strani Ormoža, pred viaduktom in na drugi strani viadukta Sejanca. Da v Ormož dejansko prihaja proizvodni obrat Palfinger, dokazuje podpis memoranduma o soglasju za naložbo vredno 70 milijonov evrov v Ormožu. Memorandum so podpisali župan Daniel Vrbnjak, operativni direktor Palfingerja Aleksander Sosanek in minister za gospodarstvo, turizem in šport Matjaž Han. Podpis memoranduma izkazuje namero, da bo podjetje Palfinger v Ormožu gradilo proizvodni obrat, s katerim širi svojo dejavnost v Sloveniji. Začetek gradnje je predviden v letu 2026, ko bo urejena vsa dokumentacija. Delovanje novega proizvodnega obrata pa je predvideno v letu 2028, ko bo zaključena prva faza od petih. Končni cilj celotne naložbe je izvedba vseh petih faz do leta 2035. Novi obrat se bo razprostiral na 18,5 hektarjih površine in se bo osredotočil na širitev proizvodnih zmogljivosti za žerjave in rešitve za dviganje, tako na kopnem kot na morju. To, da se gospodarska družba odloči, da gre v novo investicijo po 30 letih izkušenj, v času, ko so spremembe geopolitične, Evropa ima na nek način težave, je seveda to en velik uspeh. Zdaj, seveda glavno nalogo pri tem ima Palfinger, da se je odločil za to, to bo sami povedali, občina Ormož kot lokalna skupnost, ki se je znala zelo hitro obrniti, je imela seveda površine, ker nam v Sloveniji tako velikih površin primanjkuje, in seveda država, ki je naše ministrstvo prepoznalo na nek način to investicijo kot investicijo v neko prihodnost. Občina Ormož je ponudila, tako kot je bilo povedano, dovolj veliko zemljišče, komunalno opremljeno zemljišče,
Potrudili smo se po vseh svojih močeh, podjetje Palfinger je to prepoznalo in jaz sem zelo vesel, da te investicije prihaja prav tukaj v Ormož. Aleksander Zozanek, operativni direktor Palfinger, je povedal, da bo projekt vključeval ohranitev 900 delovnih mest v Mariboru. V Ormožu pa bodo sprva zaposlili 25 ljudi. Prva faza bo vključevala naložbo v lakirnico, logistično vozlišče in izobraževalni center. Tudi izobraževalni center bo velikega pomena, saj predstavlja tesno sodelovanje z gimnazijo Ormož. S tem v zvezi je župan povedal. Ja, občina Ormož je že oddala vlogo na samo ministrstvo za izobraževanje za pridobitev novega programa, se pravi strojni tehnik. Pri tem nam je res podjetje Palfinger zelo šlo nasproti. Z neko namero, z pismo namere, kjer bomo pri tem, v tem primeru sodelovali, to se pravi z kompletno njihovo infrastrukturo, z njihovim kadrom nam bodo pomagali nekako ta izobraževalni center še napraviti boljši, predvsem na nivoju, rekel, praktičnega dela in to pri pridobiti tega programa zelo, zelo veliko pomeni in jaz verjamem, da z vsem prihodom teh novih gospodarskih subjektov, glede na angažma občine, glede na kompletni razvoj, verjamem, da bomo tudi do tega programa prišli. Že z novim šolskim letom, se pravi 2025-2026 september. Kot je še povedal Matjaž Han, bo vlada Republike Slovenije sodelovala v skladu z zakonom in veljavnimi pravili podpore, ter tako naložbo skupine Palfinger podprla s paketom spodbud. Med drugim s finančno spodbudo v višini 30%, kar pomeni 18.750.000 evrov, ob predpostavki, da bo naložba znašala 70 milijonov evrov. Sedaj pa nekaj utrinkov z minulega martinovanja. Veliko se je dogajalo, tako da vam bomo danes pokazali le del dogodkov, več pa v prihodnji oddaji. Uradna otvoritev martinovanja je bila minuli petek popoldne, čeprav je veliko dogajanj potekalo že od jutra. Kot običajno je otvoritveno slovesnost spremljala vrsta domačinov in gostov, ki so prišli iz Hrvaške, Srbije, Poljske in Romunije. Vinska kraljica Jeruzalemsko-Ormoških goric Sandra Kumer pa je gostila tudi nekatere vinske kraljice iz vse Slovenije. Letošnje jubilejno 30. martinovanje v Ormožu je potekalo 4 dni. Dogajanja so se vrstila od jutra in se zaključevala pozno v noč z bučnimi druženji ob izvrstnih glasbenih skupinah. Otvoritvena slovesnost pa je prinesla uvodni nagovor ormoškega župana Danijela Vrbnjaka, ki je poudaril, da je ravno martinovanje najmnožičnejši dogodek v teku leta oziroma tradicija, ki traja že 3 desetletja. V nadaljevanju pa so besedo dobile vinske kraljice, saj je tudi zanje prav martinovanje velik praznik. 27. slovenska vinska kraljica Sanja Ferjančič je med drugim povedala. Čeprav nas je vinski letnik 2024 količinsko nekoliko razočaral, mlada vina v kleteh že obetajo plemenitost in kakovost. Za nami je bilo dolgo, naporno leto, katerega so vinogradniki in vinarji vložili veliko truda, zato danes nazdravljajmo spoštljivo in na kulturen način. Vinske kraljice je gostila 6. vinska kraljica domačih Jeruzalemsko-Ormoških goric, Sandra Kumer. Današnji dogodek je lepa priložnost, da se poklonimo vinogradnikom, skrbijo za vinsko trto in ustvarijo nekaj, kar je lahko z veseljem okušamo in ponosno predstavimo širšemu svetu. Oni so tisti, ki delajo naše sončne gorice tako lepe, rodovitne in znane in zaradi njih vsak dan z večjim ponosom in častjo nadanem krono in lento vinske kraljice Jeruzalemsko-Ormoških goric. Potem je spregovorila še 8. kogovska vinska kraljica Rebeka Čurin, ki je poudarila. Letošnje leto je zelo dinamično. Kar se tiče letine grozdja,
letine grozdja vinogradnike v začetku aprila prizadela pozeba, ki je zmanjšala pridelek in ta pozeba je marsikoga zelo prizadela, še posebej po lanski toči. Ampak kljub vsemu je v prihodnost potrebno zreti z optimizmom in z upanjem na najboljše. Verjetno je prav upanje, da bo narava milostna do vinske trte tisto, kar vinogradnikom vsako leto pomeni novo spodbudo. Organizator in koordinator martinovanja je Javni zavod za turizem, kulturo in šport, tako da je zbrane pozdravil tudi direktor zavoda Andrej Vršič. Toto krog sploh ni slabih vin, tako vinogradniki kot vinarji so polni odličnega znanja in ljubezni do svojega poslanstva. Sledila je podelitev priznanj z ocenjevanja vin za najšpricar in mlado vino, ki je potekalo pred kratkim. Otvoritev martinovanja pa prinaša še eno zanimivost. Namreč župan v času štiridnevnega martinovanja simbolno preda ključ in s ključem naznani, da v teh dneh občino vodi Martin II. Ormoški, ki ga pooseblja Stanko Rakoša. Danes, ko v občini Ormož spet vse poteka po starem, pravijo, da je Martin II. Ormoški svojo nalogo dobro opravil. Otvoritveno slovesno so popestrili učenci glasbene šole Ormož in sicer sekstet mladih muzikantov. Prireditev martinovanje v Ormožu se ponaša s kolektivno blagovno znamko Jeruzalem Slovenija. Gre za znamko, ki v vseh pogledih pomeni visoko kakovost, tako za prireditve kot splošno turistično ponudbo na Ormoškem. Med visoko kakovostno ponudbo z lokalno dodano vrednostjo se je uvrstila ponudba 42 ponudnikov, tokrat v 5 kategorijah. In sicer 17 rokodelskih izdelkov, 76 pridelkov in živilskih izdelkov, 12 jedi in pijač postreženih na gostinski način, 8 vodenih gastronomskih doživetij in 8 ambasadorjev v hiši vina. Lokalno vrednost pripovedujejo zapisane, povedane, doživete zgodbe in celostna vizualna oziroma komunikacijska podoba ponudbe, ki je oblikovana, ocenjena in tržena po modelu izvorno slovensko, prav za teritorijalno kolektivno blagovno znamko Jeruzalem Slovenija. Razen doktorice Tanje Lešnik Štuhec so certifikate podeljevali župana Ormoža in svetega Tomaža ter podžupan občine Središče ob Dravi ter direktor Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport. Sledilo pa je žrebanje turistov, ki so ob obisku našega konca uživali v ponudbi destinacije Jeruzalem Slovenija in sodelovali v nagradni igri. Na to pa je sledil obvezen krst mošta, ki so ga tradicionalno izvedli člani kulturnega društva Ormož, sekcija Macleki. Marenica, oh, mi za nas, pre.
vsakemu še saj en glas, da bi zapeli ti lepo, kak žene nam doma pojo. Po krstu mošta je bilo mlado vino potrebno samo še poskusiti. Župan in Martin II. Ormoški sta imela nalogo, da nabijeta pipico v sod in napolnita kozarce. Med novostmi, ki jih je prineslo letošnje martinovanje v Ormožu, je bila potopitev 300 steklenic šipona v reko Dravo. Ideja je prišla strani potapljaške sekcije prostovoljnega gasilskega društva Ormož, ki so pri nenavadnem podvigu tudi sodelovali. Akcija je potekala na Martinovo soboto na sredini mostu čez Dravo. V bistvu gre za atrakcijo in radovednost, kaj se bo z vinom oziroma steklenicami do martinovanja 2025 zgodilo. 300 steklenic za potopitev je podarilo 10 domačih vinogradnikov. Postopek so izvedli člani potapljaške sekcije in operativci prostovoljnega gasilskega društva Ormož, ki so seveda na kraj dogodka prispeli za vso potrebno opremo in za boj s 300 steklenicami spustili v hladno reko. Res odlična ideja, noviteta, absolutno, tudi sprejem ljudi, ne? Vidimo, da se jih je dosti ozvalo. Gre za res eno simbolično doživetje, jaz verjamem, da bomo to tradicionalno nadaljevali, da vidimo, kaj bo reka Drava z vino napravila, itak odlična vina imamo, če še malenkostno priokus napravi reka Drava, jaz mislim, da bo vse skupaj vrhunsko. Pravijo, da odlične turistične produkte prodajo odlične zgodbe in današnja zgodba je ena takšnih. Kaj boste storili šiponom, ki bo dozoreval v reki Dravi? Ja, to bo res posebno doživetje, posebna zgodba. Konec koncev, tako ste povedali, s posebnimi zgodbami se tudi najbolj produkti prodajajo, tako da to bo sigurno dobro ohranjeno, ne samo arhivirano, ampak tudi dobro prezentirano, tako da jaz mislim, da bomo iz tega eno veliko zgodbo napravili. Pa še enkrat, gre za posebno simboliko, to so prve steklenice šipona in to bo pri nas imelo prav posebno mesto. Izjemno sem ponosna na naše vinogradnike, da so pripravili tako vrhunsko letino, tako vrhunsko vino, ki smo ga danes imeli čast, tako zgodovinsko prvič spustiti v našo reko. Reka je tukaj že tisočletja objema naše čudovito mesto Ormož, videla je, kako se je razvijalo naše vinogradništvo, tako da mislim, da je ta potop izjemnega pomena tako za našo skupnost, tako za našo vinsko regijo, kot tudi za sodelovanje z sosednjo Hrvaško. Tako da mislim, da je to en čudovit dogodek, ki se upam, da se bo tudi tradicionalno ponavljal. Vinska visokost. Danes je spremljalo prireditev veliko število navdušenih gostov, pa tudi obiskovalcev, ki so želeli videti, kako bo naš šipon zorel v reki Dravi. Res je, kar presenetilo me, koliko je dejansko prišlo občudovalcev tega potopa. Res gre za eno veliko zadevo, sicer nas je vreme malo presenetilo, še sreče, da ni dežja, ampak megla se bo še verjetno danes spustila ali pa dvignila, upajmo, da dvigne, ampak seveda smo v takšnih časih, martinovanje je tu in ja, lepo, da so prišli. Sandra Kumer, kot vinske kraljica, prvič spremljate martinovanje v Ormožu v vlogi, ko nosite krono. Kakšni so ti občutki, ki vas prevevajo zdaj, ko dejansko lahko vso to doživljenje občutite na svoji koži? Res je, to je moje prvo martinovanje v mojem dvoletnem mandatu, tako da pred martinovanjem so malo bliž živčki, ampak zdaj, ko martinovanje že poteka, moram reči, da je ta čast in ponos, ki jo nosim, prevladala nad vsem, tako da zelo uživam v današnjih in včerajšnjih dogodkih. Martinovanje poteka točno tako, kot mora. Eno največjih, najboljših martinovanj v celotni severovzhodne regiji, tako kot mora biti in komaj čakam še na naslednje leto. Vaša visokost, Sandra Kumer, Ormoška vinska kraljica, najlepša hvala za priložnost, da sem lahko govoril z vami. Najlepša hvala tudi vam. 30. martinovanje v Ormožu, prvi zgodovinski potop šipona v reko Dravo. Številni gostje, ki so prišli počastiti
ta prvi potop, so bili navdušeni nad idejo in seveda niso verjeli, da se bo torej zgodilo. Zgodilo se je. Ja, res je, seveda 30. martinovanje tukaj v Ormožu smo mogli popestriti in nadgraditi in ideja je prišla z potapljaške sekcije prostovoljnega gasilskega društva Ormož. Če bi to naredili, mi v zavodu smo bili takoj za idejo in začeli delati na tem, zbirati dovoljenja, vemo, da gre obmejno območje, vemo, da gre za državno cesto in za meddržavni mejni prehod. To je bilo toliko vlog in vsega ostalega, ampak kot vidite, se je splačalo. Glede na to, da je zdaj le šipon že varno spravljen v nedrje reke Drave, kjer bo zrel eno leto, kaj boste počeli takrat, ko ga boste dvignili s tem šiponom iz reke Drave in ga ponudili tudi pokušene? Namreč danes so mnogi mislili, da bodo lahko tudi kaj poskusili, ampak gre za prvi potop in na prvem potopu možnosti poskušnje še ni. Ne, tako je. Vsaki vinogradnik je dal 3 steklenice svojega šipona. Vse ostalo, kaj ni zadostovalo, da bi napolnili celega, je pa dala klet Puklavec Family Wines še ostali šipon, da smo tako rekoč zatesnili kletko, mi temu rečemo vinsko kletko, da ne bodo se steklenice med letom tako rekoč premikale ali pa kje druge ostale. Tak da, 2 steklenici dobi vinogradnik, 1 steklenica ostane zavodo, ki bo naslednje leto prodana na dražbi. Tak da bomo poskusiti možno, se pravi šipon, ki je bil eno leto v Dravi, pri določenem vinogradniku. V tem času se šiponi že hladijo v reki Dravi. Preživeti bodo morali zimo, pomlad, poletje, vse do novembra prihodnje leto, ko bo zgodba zanimive akcije dozorela. Martinovanje v Ormožu je tudi letos popestrila kulinarična razstava in razstava pridnih rok, ki jo pripravlja Društvo kmečkih žena Ormož v sodelovanju s Kmetijsko svetovalno službo Ormož. Kljub temu, da je razstava na ogled bila na novi lokaciji, so jo tako kot vedno obiskali številni obiskovalci. Kulinarična razstava in razstava pridnih rok je v času ormoškega martinovanja nepogrešljiva. Po nekajletnem domovanju v nekdanji blagovnici v centru mesta je letos potekala na novi lokaciji, na Kolodvorski cesti 6. Pravzaprav se je preselila le čez cesto. Novi ambient pa ji je letos dodal še poseben čar, končno pa je bila lepša kot kdajkoli prej. V glavnem pa razstavljavkam idej in domiselnosti nikoli ni zmanjkalo. Društvo kmečkih žena Ormož v sodelovanju s Kmetijsko svetovalno službo Ormož kulinarično razstavo in razstavo pridnih rok v času martinovanja tradicionalno pripravlja že od leta 1972. Kljub temu, da so se v letih do danes v društvu menjale generacije, razstava še vedno skozi številne kulinarične dobrote prinaša duh domačnosti in predstavlja del naše bogate kulinarične dediščine. Bogata razstava je znova prinesla na ogled in pokušino vse in še več, kar od razstave pridnih rok lahko pričakujemo. Kot običajno na razstavi kraljuje Martinova pojedina, točno takšna, kot bi si jo za Martinovo želeli, rasa s prilogo na okusno pripravljeni mizi. Čeprav se sline cedijo še ob ostalih dobrotah, poticah vseh vrst, 38 jih je bilo, v bistvu vse, ki so jih 2 dni pred odprtjem razstave tudi ocenili. Da ne govorimo o kruhu takšnem in drugačnem, sadnem in še kakšnem. Težko je pravzaprav opisati vse, kar se je dalo videti, tako da bo verjetno slika povedala še več. Sicer pa niso manjkale izdelovalke rož s svojimi bujnimi izdelki, ki so umetnost posebne vrste. Sploh pa so na letošnji razstavi dokazale, da jim idej in domišljije ne zmanjka, da je na njihovi stojnici vsakič možno videti kaj novega. Tudi vse vrste prtičkov se je dalo videti. Prelepe in najbrž tudi zelo tople, unikatne izdelke iz ovčje volne in še marsikaj.
Čeprav bi lahko pokazale še veliko več, so povedale razstavljavke, namreč prostor je vedno premajhen, da bi pokazale vse, kar vedo pripraviti oziroma izdelati. Uradna otvoritev razstave je bila v petek, na prvi dan martinovanja v Ormožu, točno opoldne. Čeprav se je po razstavi bilo možno sprehoditi že od jutra. Otvoritvena slovesnost je potekala na Kerenčičevem trgu. V kulturnem programu so nastopili učenci osnovne šole Ormož. Recitatorke in otroški pevski zbor pod mentorstvom Irene Blagovič ter šolska glasbena etnoskupina Gudala pod vodstvom Metke Lešničar. Zbrane je najprej pozdravila predsednica Društva kmečkih žena Ormož, Martina Marinič-Prejac, in pojasnila. Naša razstava ima letos poudarek na bučah. Začetek predelave bučnih semen v bučno olje sega v letu 1750, takrat se je v pisnih virih prvič omenjala stiskalnica bučnih semen in oljarna iz Štajerske. V naslednjih letih se je predelava bučnih semen v olje razširila po vsem Štajerskem in po Prekmurju. Bogata tradicija pridelave se je ohranila tudi do današnjih dni. Buče so pridelki iz buč, pa se veliko uporablja tudi v kulinaričnem svetu. Tako nastajajo sladke, slane in drugačne jedi. Pridih tudi naše kulture in tradicije. Zbrane je pozdravil tudi župan občine Ormož Daniel Vrbnjak, ki je dejal, da je prav domača kulinarika, poleg odličnih vin, ki jih ponuja destinacija Jeruzalem Slovenija, čarobnost turistične ponudbe tot okrog. Da je razstava pridnih rok zvesta tradiciji martinovanja v Ormožu in ena izmed pomembnih dogodkov v tem času, dokazujejo tudi številni obiskovalci, pa je dejala Romana Ozmec iz Kmetijske svetovalne službe in predstavila potek ocenjevanja potic. Tudi letos komisija ni imela enostavnega dela. Ocenila je kar 38 vzorcev potic. Od teh jih je kar 25 bilo zlatih, 6 srebrnih in 8 bronastih. Priznanja so gospodinjam podelili predsednica Martina Marinič-Prejac, župan Daniel Vrbnjak ter Peter Pribožič iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj. Prisotni so se razšli ob zvokih šolske etnoskupine Gudalo in se odpravili na ogled razstave, ki je bila odprta tako v petek kot v soboto. Kolikor niste bili zraven, boste več z letošnjega ormoškega martinovanja lahko videli v naslednji oddaji. Danes pa vam želimo pokazati še, kako so martinovali v Svetem Tomažu. V Svetem Tomažu so martinovanje pripravili na Martinovo soboto.
Dogodek v sodelovanju z domačo občino pripravlja turistično društvo. Kot ponavadi gre za pester dogodek, ki poteka v centru kraja. Obiskovalcem od blizu in daleč pa je na voljo bila vrsta stojnic z bogato ponudbo oziroma razstave domačih ponudnikov, nosilcev dopolnilnih dejavnosti, obrtnikov in drugih. Vse skupaj se je začelo ob 10:00. Zbrane je uvodoma pozdravil župan Mirko Cvetko. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, lepo vas pozdravljam tukaj v centru Svetega Tomaža, kjer se malo kdaj zgodi, da bi nas toliko bilo zbranih, kot nas je zopet tukaj na Martinovo soboto. Malo je dogodkov, kjer bi se lahko takole srečevali in ne glede na to, kakšno je vreme, danes sicer ni najboljše, je pa čudovito. Verjamem, da se bomo imeli lepo. Jaz bi se danes rad zahvalil vsem, ki ste prišli ponujati svoje izdelke, svoje pridelke, vse tiste ročne stvari, ki ste jih izdelali samo zato, da se danes lahko vidi, kupi in zaužije. Hvala vam, da ste si vzeli čas. Hvala, da sprejemate ta lep Martinov dogodek kot tradicionalni in da bo ta Sveti Tomaž tudi z tem dogodkom vedno bolj prepoznaven. Občina Sveti Tomaž se lahko pohvali z neokrnjeno naravo in z 2200 prebivalci, ki živijo v 17 vaseh. Mnogi od teh imajo tudi vinograde, ki jih skrbno obdelujejo. Tako da je tudi na martinovanju v Svetem Tomažu bilo potrebno opraviti obred krsta mošta. Obred je pripravila skupina Martineki. Poglejmo odlomek obreda. Dragi moštek, ker si nas do zdaj redno na hitro leta je priprava, če že ni gore bil drap na te spodi poiska pod osvobode, prasec. Ker smo ob tebi predugo v noč peli, se pogovarjali ob kostanjih, drugi den pa tišina, in ker je tvoja forba še vedno podobna drekiši slavega teleta, te sedaj nepreklicno kazdujem s preobrnitvi žlahtno, čisto, malo bole kislo kapljico, ki nas bo napojila in preuredila v vse splošno veselo skupčino. Sedaj te krstim v imenu Oča in vina, pa svetega Martina. Preko te kapljice te bomo spet spremenili v vodo, malo bolje soljeno. Co to mišli? Da boš lahko spet polnil zemljo za novo letino, primočimo. Niso pa primočili samo krstitelji, pač pa so primočili lahko tudi obiskovalci, saj je ponudba bila pestra. Pa seveda veliko glasbe in dobre volje. Thank you.
Za konec pa še športna novica. Za ostali tekmi 7. kroga 1B državne rokometne lige so rokometaši Velike nedelje gostili zasedbo Črnomlja. Kljub veliki borbenosti so bikci morali priznati poraz. Odsotnost glavnih nosilcev igre, vzrok so poškodbe, se je enostavno preveč poznala, pravi sodelavec Uroš Krstič. Zaradi poškodb svoji ekipi niso mogli pomagati kapetan Matevž Žunič, prvi strelec ekipe Žiga Borko, Tjaš Notersberg in Luka Udet Kalčejec. Za piko na i neverjetni smoli se je v drugem polčasu poškodoval še Blaž Majhen. Gostje so bolje odprli tekmo in hitro povedli za gol, dva in v večjih primerih celo za tri zadetke. V 18. minuti vodstvo Črnomlja z rezultatom 9-6. Do odhoda na odmor so se prebudili bikci in počasi pričeli topiti za ostanek. V 23. minuti je Borna Sraga zadev za izenačenje na 9. Kar nekaj napadov so imeli rokometaši Velike nedelje, da povedajo za gol, a so sledili zapravljeni napadi. V 27. minuti je Tite Grabovac zadev za izenačenje na 12. Isti igralec je zadev še enkrat in Velika nedelja je povedla za gol. V zanimivem zaključku prvega polčasa je v spredju še enkrat več bil 18-letni Grabovac, ki pa je pri izidu 14-14 iz 7 metrovke zatresel okvir vrat. In splavala je po vodi priložnost, da prleki na odmor odidejo z golom prednosti. Na začetku drugega polčasa znova nekaj priložnosti, da bi bikci povedli celo za dva zadetka. A znova številni zapravljeni streli, ki so skozi celotno prvenstvo že rak rana rokometašev Velike nedelje. Obenem je ekipa Velike nedelje v zadnjih 15 minutah ostala brez pomoči poškodovanega Majhna, kar je bil prevelik hendikep za domačine tako v napadu kot v obrambi. Preveč luken v obrambi in slab dan obeh domačih vratarjev so v rahlo prednost popeljali goste iz Bele krajine. Tem je v 53. minuti uspelo povesti za en zadetek, 25-24. V 54. minuti je Grabovac s svojim 10. doseženim golom poskrbel za zadnje izenačenje na 25. Od zadnjih 5 metrov na gol Črnomlja so prleki do konca tekme dosegli le en zadetek. Gostje so tudi po zaslugi odličnih obramb vratarja Mihajla Vojadinoviča izkoristili napake domačih in zadeljnim izidom 6-1 dosegli zmago z rezultatom Velika nedelja 26, Črnomelj 31. Končni izid ni realen pokazatelj dogodkov na terenu skozi celotno tekmo. Dan se je ne bolj to poznalo to, da imamo ne bolj ključne igravce poškodovane. Dva igravca sta poškodovana. En si je zadnji trening celo roko zlomil. Na treningih smo res 100%, kako rečeš. Res trudimo se, na treningih trgamo. Dan se je videlo to, da nismo neke menjave imeli. Do konca smo trgali, ampak je pa to šola za naslednje tekme. Za naše igralce pa želim čim prej, da okrevajo, da pridejo nazaj, se jih potrebujemo v naslednjem krogu. Mislim, da v sami obrambi je najbolj potrebno dogovarjanje. To, kar nas tudi na treningih učite. Mislim, da je to sam ključ obrambe, da se dogovarjamo. Vratari, ne vem, kaj ne rečem. Včasih branijo, včasih ne branijo. Kot je odvisno od dneva. Pač, zdaj, ko mi sestavljamo ekipo, dobili smo še dva nova igralca, kar se vidi na igrišču, na golman in še en srednji levi krilc. In čakali smo to zmago že ne vem kuk tekem in smo zasluženo jo dobili. Jaz mislim, da na koncu v številnih obrambah, v ključnih momentih in v obrambi. Spiljamo med top 10, top 8, ampak do tam je še veliko dela. Pri domači 6 obramb Mateja Bezjaka in Žana Firšta Šeruge. Na drugi strani 13 obramb vratarja Črnomlja, kar 12 obramb Vojadinoviča, ki je prvič oblekel dres Črnomlja. Pri bikcih je Grabovac dosegel 10, Sraga 9 zadetkov. Pri Belokrajncih je Erik Medic dosegel 9 zadetkov. Med tednom je ekipa Velike nedelje na Ptuju odigrala pokalno tekmo in morala priznati premoč Dravi z izidom 25-31. V soboto 16. januarja ob 17. uri Veliko nedeljo čaka še ena domača tekma. Nasprotnik bo ekipa Dol Hrastnika. Toliko za danes. In ko smo že povedali, bo tudi naslednja oddaja v znamenju minulega martinovanja. Gre seveda za pomemben dogodek v Ormožu, ki se ga enostavno ne sme prezreti. Srečno!